prišli nazaj. Konferenca Go Digital 2023 se približuje vrhuncu. Podelitvi nagrad in priznanj nekakšnim superjunakom za letošnje leto. Na oder prihajata predsednik komisije gospod Igor Zorko, sicer podpredsednik upravnega odbora gospodarske zbornice, pristojnega za malo gospodarstvo in podjetništvo, ki pa je tudi predsednik Združenja za informatiko in telekomunikacije ter predsedujoči Slovenske digitalne koalicije. Dobrodošli. In pa član komisije, gospod Boštjan Mešič, vodja oddelka Service Level Agreement pri podjetju Kontron d.o.o. Gre za nekdani ST Iskratel, če se ne motim. Ne? Skratka, prej sta zastavljala vprašanja, zdaj pa želimo slišati odgovore, kdo in zakaj dobi nagrado. Jaz sem zmeri problemi z višino, tako da... Samo pri vas, gospod Zorko. Veseli me, da imava to čast, da podelujeva nagrado, to se pravi, da se nagovarjamo s problemi, ampak pravzaprav poudarimo tiste, ki delajo več, ki delajo bolje. In zato smo sedaj podelujemo nagrado za najboljši digitalni projekt Združenja za informatiko in telekomunikacijo pri gospodarski zbornici Slovenije. Podelujemo nagrado drugič. Podobne nagrade v Sloveniji po našem vedenju ni in se nam zdi, da je zelo pomembno, da tudi IT podjetja in podjetja, ki vlagajo v digitalne tehnologije, dobijo priznanje in da pravzaprav s tem spodbujamo, da je še več vlaganja v tehnologijo, da je še več razmišljanja, kje pravzaprav digitalizacija lahko pomaga, kako se lahko te izkušnje prenašajo med različnimi podjetji in uporabniki in predvsem spodbujamo zavedanje, kako pomembno je, da te spremembe, ki sedaj prihajajo, živimo in da prispevamo k boljšemu življenju in boljšemu poslovanju samih podjetij. S tem spodbujamo tudi konkurenčnost teh podjetij, če vlagamo v te digitalizacijo in pa predvsem moramo se zavedati, da s tem spodbujamo tudi zaposlovanje in ukvarjanje mladih z digitalizacijo v našem poslovnem okolju. Želeli bi pa si, da bi podobno ambiciozno razmišljala tudi država in da bi pravzaprav te digitalni projekti prišli več kandidatur tudi iz njihovega okolja in da bi tle pravzaprav lahko pokazali ne, da je skladno z zakonom, ampak da je prispeva k učinkovitosti in produktivnosti tudi javnega sektorja. Tako da sedaj pa bi zbrali mogoče še to. Komisija je zbrala tri finaliste za nagrado za najboljši digitalni projekt leta in nekaj projektov, ki se po našem mnenju še posebej zaslužijo dodatno priznanje. Tako da zdaj pa predlagam, da nadaljuješ za mano, Boštjan. Evo, jaz imam z mikrofonom manj težav. Meni je ravno pravšen. V glavnem, jaz bi majčkan razložil, kako smo se pravzaprav tega projekta izbire lotili. Začeli smo zadevo že v sredini poletja z objavo poziva za prijavo projektov. Do roka smo dobili 9 ustreznih prijav, 9 zelo kvalitetnih prijav. To je sicer nekaj manj kot lansko leto. Lansko leto je bilo prijav 17. Vendar mislim, da so bile letos še, bom rekel, bolj uravnotežene, bolj konkurenčne, tako da dela nismo imeli nič manj, razen da smo imeli mogoče malo manj stvari za prebrati, ker je bilo pač polovico manj prijav, ampak za samo odločitev je bilo pa ravno toliko truda potrebenega. Torej, strokovno smo ocenili 9 projektov in na osnovi videnega lahko, bom rekel, v smislu naše popularne oddaje rečemo, da Slovenija ima talent na področju digitalne transformacije, na področju rabe in upravljanja podatkov in na področju umetne inteligence. Pogosto pa to vse ni dovolj, se pravi samo imeti kompetence, imeti znanje, imeti tehnologijo, ampak bi rad poudaril, da je tudi zelo pomembno imeti pogum, da se projekta lotaš. Imeti pogum, da se lahko lotaš projekta, ki bo na koncu tudi neuspešen. Tega v Sloveniji manjka. V Sloveniji je, recimo temu, neka fama, da noben projekt ne sme propasti. To ni res.
na napakah se učimo. Napake so tudi osnova za izboljšave in za boljše projekte. Tako da na tem mestu bi že danes poudaril, imajte pogum, v tem auditoriju vas je verjetno dovolj, ki imate kvalitetne projekte in že zdaj začnite razmišljati na leto 2024, ko bomo spet pripravili razpis za prijavo projektov in prepričan sem, da bomo dobili vsaj tok ali še več izjemnih projektov v pregled. Zdaj, komisija ni izbor delala, kar tako bomo rekli, na lepe oči, ampak smo pač postavili neke kriterije. Kriterije smo imeli tudi že lani, načeloma enake. Mislim, da je prav, da tiste ključne povem, pa najboljš, da jih preberem, da nam kakšnega pomembenega izpustil. Se pravi, en kriterij je vpliv projekta na uspešnost organizacije, potem uporaba novih in naprednih tehnologij z področja digitalizacije, uporaba konceptov odprtosti in povezljivosti podatkov, izvirnost in inovativnost rešitve, upoštevanje principov varnosti in zaupnosti podatkov, mislim, da je jasno, da je to eden zelo pomembnih kriterijev, potem tudi uporaba metodologij za zagotavljanje učinkovitosti in kakovosti ter vrednost za naročnika. Mislim, da je jasno. Eden ključnih kriterijev seveda pa je vedno tudi skladnost z glavno tematiko konference. Letos je bila to vaši podatki, vaša supermoč. Osebno bi rekel, da sem zelo zadovoljen s tem, kar sem letos videl v teh prijavah. Mogoče bi izpostavil, da sem opazil izrazit prodor na področju uporabe umetne inteligence. Praktično polovica projektov je tako ali drugače uporabljala principe umetne inteligence. Bil sem pa tudi prijetno presenečen nad eno prijavo z področja telekomunikacij, sicer mobilnih telekomunikacij, ki je imela en zelo, rečemo temu, disruptiven pristop, ki bo mogoče tudi v prihodnosti spremenil ta odnos med ponudniki in uporabniki mobilnih telekomunikacijskih storitev. Vse prijave so bile skladne z razpisnimi pogoji, nekaj jih je prav izstopalo in verjamem, da smo izbrali prave. Še preden pa razglasimo tri nominirance in zmagovalca, pa predlagam, da podelimo še dve priznanji za posebne dosežke. Gospod Mešič, predlog sprejet, gremo. Je pa to bil neke vrste programski nagovor tudi za novo oddajo, na katerikoli televiziji Slovenija ima pogum. Pogum je lepa beseda, ker vsebuje tudi um. Ampak dobro, začnimo s podeljevanjem priznanj za posebne dosežke. Posebno priznanje Go Digital za inovativnost na trgu telekomunikacij prejme podjetje A1 Slovenija za projekt Redo. Nagrado prejemata vodja projektov pri A1 Slovenija Anja Pevrača in vodja marketinških komunikacij pri A1 Slovenija Matic Žmuc. Še nasmeh za skupinsko fotografijo, to mora biti. Ob aplavzu je fotografija vedno še lepša. Skratka, A1 Slovenija. No, posebno priznanje Go Digital za naslavljanje problema starajoče se družbe prejme podjetje Telekom Slovenije za projekt z naslovom e-oskrba na domu. In posebno aplavz za gospoda Petra Pustatičnika, ki je zadolžen za razvoj poslovanja pri Telekomu Slovenije, za torej posebno priznanje Go Digital.
e-oskrba na domu. Tako, najlepša hvala članu komisije gospodu Mešiču za sodelovanje. Na odr pa za podelitev glavne nagrade Go Digital 2023 vabim generalno direktorico gospodarske zbornice Slovenije, gospod Vesno Nahtigal. Dobrodošli spet na odru. A lahko še jaz malo zavlečujem in eno pesnico povem, da povem, da znam kakšno? Samo ne, če je od Rilke. Ne bom. Jaz bom pa mogoče samo rekla, vse se da, tako kot poje Kreslin. In tukaj je danes čisti dokaz, da se res vse da, samo če imamo pogum in si upamo. Hvala. In sedaj, najslavnejši dogodek... Ne, počakajte, ne smem. Zdaj vas moram pa jaz zadržati. Se počutim kot država. Najprej moramo predstaviti vse tri finaliste po abecednem vrstnem redu. To pa so... Projekt z naslovom Optimizacija zalog za avtomatizacijo prenosov med lokacijami in državami, dopolnjevanje nalog iz centralnega skladišča ter prvega polnjenja trgovin v podjetju MAS. Na oder vabimo Iztoka Juvana, izvršnega direktorja pri podjetju Beterna d.o.o. Gremo po besednem vrstnem redu naprej. Projekt z naslovom Frodo AI, implementacija programske rešitve za detekcijo zavarovalniških prevar s pomočjo strojnega učenja. Na oder prihaja gospod Viktor Brajak, operativni direktor pri podjetju Medius d.o.o. Še tretji nominiranec, skupni projekt Riko Smart, digitalni dvojček za udobno in zdravo bivalno okolje. Na oder prihajata Zdravka Zalar, direktorica podjetja Smartis d.o.o. in Janez Škrabec, direktor podjetja Riko d.o.o. Vem, gospa Nahtigal, da bi radi prebrali ime zmagovalca, ampak ne. Ni še čas, ker moram prebrati, in tukaj bova sodelovala z DJ-ja Mirkom, še obrazložitve, zato da vemo, zakaj gre. Prvi nominirani projekt, torej govori o optimizaciji zalog za avtomatizacijo prenosov med lokacijami in državami, dopolnjevanja zalog iz centralnega središča, ter, kot sem rekel, prvega polnjenja trgovin v podjetju MAS. In to je primer uporabe umetne inteligence za izboljšanje prodaje in zmanjšanje stroškov trgovini z obutvijo. Podjetje Beterna je razvilo ML platformo, ki napoveduje prodajo po posameznih artiklih in lokacijah na podlagi zgodovinskih podatkov in prihodne analize posameznih artiklov. Rezultati se integrirajo z obstoječim BI orodjem in ERP sistemom, kar omogoča enostavno uporabo in avtomatizacijo procesov. Projekt je zelo napreden in je komisijo prepričal zaradi, to bi rekel gospod Frangeš, state of the art uporabe tehnologije. Skratka, ta program v bistvu vam dostavi čevlje v trgovino, za katere še ne veste, da jih boste nekoč želeli kupiti. Drugi nominirani projekt, Frodo AI, je rešitev za zaznavanje in preprečevanje zavarovalniških prevar, ki jo je podjetje Medius razvilo za slovensko zavarovalno združenje. Rešitev uporablja umetno inteligenco za analizo podatkov o prijavah škod in oceno verjetnosti prevare. Rešitev pomaga preiskovalcem pri odločanju, saj jim ponuja dodatne informacije in vpoglede v vsak primer. Rešitev vsebuje različne module in varnostne zahteve in je pokazala izjemne rezultate, saj je vsak četrti pregledan škodni spis bil potrjen za prevaro. Projekt Frodo AI je bil nominiran za nagrado zaradi svoje inovativne in varne uporabe podatkov in ne na predlog lumpov, ki so jih na ta način ujeli. In še tretji nominirani projekt. Riko Smart je digitalni dvojček, ki omogoča boljše upravljanje energije in vzdrževanje doma ter spremljanje zdravja in ogljičnega odtisa gospodinstva. Rešitev je plod sodelovanja med podjetjema Riko in Smartis, ki sta želela ustvariti trajnostno in pametno bivalno okolje. Riko Smart uporablja napredne tehnologije, kot so senzori, povezljivost in BIM, Building Information Modeling,
da zagotovi visoko kakovost bivanja in gradnje. Rešitev je bila nominirana za nagrado zaradi svojega prispevka k doseganju ESG ciljev in inovativnosti na področju gradbeništva. In ker gre za digitalni dvojček, sta nominirana dva. Nagrado bosta podelila seveda gospod Igor Zorko in gospa Vesna Nahtigal. In zdaj pa smo prišli do trenutka, ko lahko preberete zmagovalca. Končno. Projekt Frodo AI, implementacija programske rešitve za detekcijo zavarovalniških prevar s pomočjo strojnega očetja podjetja Medius d.o.o. Iskrene čestitke. Kratka, Frodo AI, Medius d.o.o., Viktor Brajak. Viktor, nomen est omen, ampak preden slišimo zmagovalni intervju, še nagradi za projekta, ki si delita drugo mesto. Namreč projekta prejmeta posebni nagradi za drugo mesto. Najprej projekt z naslovom Optimizacija zalog z avtomatizacijo prenosov med lokacijami in državami, dopolnjevanja zalog iz centralnega skladišča ter prvega polnjenja trgovino podjetju MAS. Skratka, nagrado prejme gospod Istok Juvan, izvršni direktor pri podjetju Beterna d.o.o. Prva nagrada za drugo mesto je na poti. In še drugo mesto za skupni projekt Riko Smart, digitalni dvojček za udobno in zdravo bivalno okolje. Prejmeta ga gospa, zdaj ne vem, kako se bo to razdelila, ampak ne vem, imamo tudi druga nagrada, dvojček. Zdravka Zalar, direktorica podjetja Smartis d.o.o. in Janeš Krabis, direktor podjetja Riko d.o.o. Še skupna fotografija, zdaj verjetno bo nekdo dobil digitalni dvojček tega drugega priznanja, ampak pustimo to. Kasneje, ob koncu, bomo seveda vse udeležence nagrajenih projektov še enkrat povabili na oder, ampak kar nas zdaj še loči od nadaljevanja, je pa zmagovalni nastop oziroma intervju Viktorja Brajaka. Ampak za mikrofonom, veste, ni tako to. Wow, ne vem, kaj ne rečem. Glede, če bi bili soočeni s kakšnim prežvečenim športnim novinarjem, ne, bi zagotovo bilo prvo vprašanje, kakšni so vaši občutki po zmagi? Počakajte na moj prvi slajd današnje prezentacije, pa bom odkril. Je pa nekako v slogu Mesija lani na svetovnem prvenstvu. Aha, zanimivo. Spravi ste bolj Messi type, ne toliko Ronaldo ali kako? Bolj Cristiano. Aha, ok. Moram nekako, Medius je lani praznoval 20. obletnico in zgleda je ta darilo malo zamujalo. Sicer zaupa nam kar velik podjetij v Sloveniji, ampak v širši javnosti nismo prav znani. Mogoče tisti, ki so se kdaj srečali s kakšnim takim tehnološkim izzivom, na koncu pristanejo v naših pisarnah. Ko bi rekel, v zgodovini smo bili znani kot taki javaši, najboljši javaši v regiji, ampak mislim, da smo zdaj veliko več kot to.
Trenutno 40 inženirjev dela na norih projektih, napovedujemo proizvodnjo električne energije na največji slovenski elektrarni sončni, anonimiziramo, pseudonimiziramo sodbe za vrhovno sodišče, tako da je uporaba umetne inteligence tudi v javni upravi v državi. Napovedujemo izpade proizvodne linije na Hisense in tako naprej. Zdaj, mislim, da 8 let nazaj smo se strateško odločili, da bomo nekako delali na projektih z veliko količino podatkov z umetno inteligenco in danes sem ponosen, da tukaj se stojim pred vami in skupaj s Slovenskim zdravarnim združenjem, kjer smo naredili to rešitev za iskanje prevar v zavarovalništvu, prejemamo tako prestižno nagrado. Rad bi se zahvalil pač predvsem za zaupanje Slovenskemu zdravarniškemu združenju, direktorici Maji Krumberger in Darku Mrcu, ki je nekako tudi idejni vodja tega projekta. Čestitke vsem finalistom in vsem tem, ki so prijavili svoje projekte. Nekako smo potihem upali, ker je bilo res veliko kvalitetnih prijav. Ekipi, v firmi vsem kolegom, ko mi čakam, da prenesemo to novico, predvsem pa tudi staršem, ustanoviteljem podjetja Medius. Peter danes ni tukaj, ker verjetno v pisarni nekaj programera, nima časa, je pa tukaj direktorica Estera in mama. Hvala, da sem se lahko zaposlil po študiju, takem inovativnem podjetju in ker mi zdaj zaupate že vrsto let vodati, tak bi rekel tehnološki Ferrari, tako da hvala vsem. Najlepša hvala, gospod Brajak. Očitno ste malce računali zmago, glede na to, da ste imeli zelo polnokrven zmagovalni govor. Najlepša hvala vsem. Hvala lepa seveda tudi obema podeljevalcema in še enkrat čestitke vsem nagrajencem. Hvala.